Pripravim testo. Narešem jabolka. Dodam maslo. Sladkor. Rozine. In cimet. Ampak potem mi ni všeč pomivati posodo. Janko, pridi prosim, ti rad pomagaš, ne? Živijo, dober večer, jaz sem Pavel, rad kuham. In rad pijem Coca-Colu. Dober tek in nasvidenje. Tudi rad pijem vodo in vodko. Dopoldne prižgem računalnik in učim književnost moje učence. Rad igram na bas kitaro. Zelo rad slikam slike ljudi. Rad slikam s veliko svetlimi barvami, kot so modra, rdeča, oranžna in zelena. Rad slikam s pinčnikom in vlakni, čeprav včasih slikam s akrilom. Zdaj slikam dekle s kratkimi rumenimi lasmi, oblečeno v oranžno majico in modre hlače. To je moja slika. Rada trenutno berem, da se učim slovenščino. Rada berem grozljivke in skrivnostne knjige. Dobar dan, sem Santiago. Rad se igram s računalnikom. Hola, ja sam Martín. Rad se igram s Petrom in Bojanom. Hola, ja sam Petar. Rada sadivam rože. Čistim basen. In tudi kosim travi. Všek je mi park. Rada delam na vrtu. Imam hren, zeleno blitvo, korenček, peteršilj in paradižnik. Rada hranimo kolibrija s sladko vodo. U slovenščini da bolje poznati slovensko kulturo. Pesmi Mirko Kunčić. Veći so drugi narodi in bogatejši, a jaz ne bi menjal bogatstvo. Za našo narodno pesem ti gre kot iskra iz roda v rod. Rada sem na vrtu in uživam naravo. Živijo, se ne bom predstavila, saj me poznate, ne? Kaj delam? Perem. Če rada perem? Ja, saj glavno delo opravi pralni stroj. Brez njega nemogoče.
Spomnim se, ko sem bila še majhna, od tega je samo nekaj let, smo se v slovenski šoli učili in peli veliko lepih pesmic. Eno, mislim, da smo takole peli. Pa peremo po celi ljubi dan. Pa peremo po celi ljubi dan. Včasih je toliko umazanega perila, da res perem kar po celi ljubi dan. Upam, da perem boljše kot pojem. Jaz sem Šustin, to je moja delavnica. Jaz rada šivam in oblikujem nova oblačila. Šivam trenirko in pisane maske. Dobar dan. Rada vešam. Rada recikliram kosto pločevinke, piva, so zdaj metulji. Hvala. Biti ali ne biti? To je vprašanje. Živjo! Jaz sem Jura Badalić. Radigram dve vloge. In ti? Adio. Dobar dan, sem Alan. Rad višem. Kaj mi všeč risati? Vam pokažem. Moj brat, mama Inata, moja žena, moj pes. Imenuje se Cmok. Ima rjavo in mehko dlako. Star je 1 leto in pol. Je majhen in se zelo rad igra z žogico. A ne, Cmok? Kje je žogica? In tudi gre zelo rad na sprehod. Greva pa? Ja? Pojdiva. Adio. Cmok, sedi. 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 Daj mi tačko. Lezi. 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 Rad bosim kolo in tudi igram žogo. Dobar jutro. Vsak dan zjutraj rad hodim v park. Pazim na zdravje. Dobar dan, jaz sem Luna, rada plezam in poslušam glasbo. Dobar dan, sem Nacho, tukaj imam lopar, žogico in mizo za na mizi tenis. Zelo rad ga igram. Po domače rečemo ping-pong. Dobar dan vsem, rada igram odbojko. Sem Alejandro, to je moja šola. Rad se igram nogomet s prijatelji. Živjo, jaz sem Ester. Učim se slovensko na pristavi. Moja učiteljica
je Monika, moj mož je Janko imava 4 otroke. Marko, Lara, Veronika in Sebastian. Vsak dan delam vaje na žogi. To je moja sobno kolo. Rada veliko televadim in kolesarim. Se vidimo v Sloveniji. Addio!